Vseeno mislim, da je Kučan zadnja desetletja najpomembnejši slovenski politik in že zato si zasluži neko knjižno obeležje. Njegov neformalen vpliv je bolj daljnosežen, kot bi si marsikdo mislil. Te njegove odločitve so se kasneje rezultirali tudi v dejanskem političnem dogajanju v Sloveniji in vsak prebivalec Slovenije na nek način tako drugače tudi občuti. Bi lahko tej poti, vsaj z vidika njegove osebne politične karijere, rekli zgodbo o uspehu, v bistvu o impresivnem uspehu. Ne? Torej, razmeroma malo politikom v bistvu uspe, na nek način biti na čelu nekega režima, ne? Nekega sistema. Ne? In potem, ko se ta sistem spremeni, nastavlja sistem, nova država, ne? V bistvu se ponovno uspešno postavijo na čelo tega novega sistema. Milan Kučan je vedno v navednicah bil tu nekje v bližini, ki so se vse večje zadeve dogajale v Sloveniji, od konca 80-ih let v aferi JBTZ, do kasnejše afere odkrite orožje na mariborskem letališču, ki je sledila proseda afera Depala Vas, do te zadnje afere, takozvanega velikega poka, afere Patria. In tukaj vedno je nekje v ozadju bila ta dolga Kučanova senca, ki pa je v končni fazi vedno iz teh afer so vedno padale ali težke zaporne kazni, ali dejansko neke politične konsekvence, da so dejansko politiki bili odstavljeni svojih funkcij. In to je vedno na nek način smrdelo tudi po nekih metodah udbo mafije.